okrog 9:30 so šli tanki iz vojašnice in so najprej zavili proti Ajdovščini. Vendar so morda provozili 500-600 metrov, morda kilometr, ko so se ustavili. Informacijo, ki so dobili, je bila taka, da ne morejo čez most v Ajdovščini, ker to je bila pa barikada, da ne moreš čez. Seveda, tu smo bili mi na veliki preizkušnji. Jaz osebno, in povedal sem tudi svojim kolegom, sem vedel, da če oni hočejo, so v eni uri na mejnih prehodih in jih nihče ne bo zaustavil. Namreč, mi smo že prej v prejšnjih letih, tam v leta 82-83, ko se je delala melioracija Ajdovskega polja, naredili v bistvu avtocesto od Vipave do Šempasa. Za tanke, tankovsko avtocesto. Prehode čez potoke, prehode čez Hubelj. Posod tu je bila narejena pot, ki je bila v vseh vojaških načrtih. In sem tiste načrte poznal, ker sem tisti krat tudi načelnik oddelka za ljudsko obrambo in smo skupaj načrtovali. In sem se vprašal, zakaj ne grejo na to avtocesto direktno na meni prehod, ne pa zdaj grejo po asfaltni cesti proti Ajdovščini. Tako da nam nekatere stvari niso bile prav jasne, no potem so se obrnili in zopet na mesto direktno čez polje proti Novi Gorici oziroma proti menim prehodom so zavili mimo Vipave na slap in po levem bregu Vipave najprej proti zahodu. In smo se zopet vprašali, kaj pa zdaj to? So se pa za prehode po neprimernih poteh dobro pripravili. Oni so imeli s seboj pontonski most, 14 tankov, ne? Pontonski most in velik nakladač. Tako da bi lahko razkopal teren, zasukal šnjarek, dali pontonski most čez potoka, tako so se dobro pripravili. Ampak tu smo mi že kaj kmalu, čez eno uro in pol, ko so prišli do Dolen, najprej smo postavili barikado, še vedno samo miličniki, pri enem mlinu, mlinu, Novakovem mlinu, pravimo, med Slapom in med Dolenjami, kjer so tudi zaustavili kolono. No, potem so zrinili dva kamiona v Vipavo in se zadržali tam brne pol ure in šli naprej, so prišli Dolenje. V Dolenjah je pa široka asfaltirana cesta proti Ajdovščini. Vendar, za prit v Ajdovščino je bilo treba prečiti Vipavo. Na mostu čez Vipavo smo postavili en velik kamion cisterno. Še danes ne vem, kaj je bilo v njemu, ampak ko so vojaki zagledali kamion cisterno na mostu, si nobeden ne upal tega premakniti, ker niso vedeli, kaj je noter. Ko so me sporočili, kje so, seveda, ker je Sodolenje moja rodna vas, sem vedel pri kvadratnem metru, kje so. In seveda tudi videl, kakšne so možnosti za nadaljevanje. In potem mi sporočijo, meni kot načelnik UNZ, niti neko koordinacijska podskupina, načelnik, tanki gredo proti Tevčam. Le, to je treba malo bolj obrazložiti. Tu smo imeli smer iz Vipave proti zahodu do Dolen, tam je bila edina prava možna pot preko Vipave in po desnem bregu, Vipave naprej, nikakor pa ne po levem bregu, na noben način. Ampak tanki so odropotali naprej še vedno po levem bregu, skozi vasico Bačarji in na vzhoru hrib. In mi sporočijo, načelnik, tanki grejo proti Tevčam. Ja, kaj pa gredo delati, natančno, kaj pa gredo delati v Tevče? Točno smo vedeli, da nimajo kam jeti, ker priješ v brezpotje. Zdaj kaže, da so se oni sicer materialno dobro pripravili, pontonski most, nakladač, ampak nihče ni pogledal v načrte. In zato so tam poslali tri izvidnice. Najprej eno ob levem bregu Vipave, kjer tudi obstoji taka poljska pot, po kateri so že Italijani hoteli, ampak jim je tudi tam obstal en tank noter. In zato sem vedel o tem na morju. Ta, ker to je pomembno zaradi ljudi tudi, ta izvidnica je prišla do velikih, najprej do Uhajn in na Uhanjah so po vseh pravilih zasedli most in tam so bili domačini.
In takoj s poddomačini. Eden od teh domačinov je bil prej v specialnih enotah v Nišu in sem tega podporučnika čisto reč ustrašil. In sta se tam dajala, ne da puške gor, puške dol in tako naprej. In potem se obrne ta podporučnik in zagleda 12 ton nosilnost mostu. Tak jih ima pa 30, ne in več. In so potem šli naprej proti Veliki Žablje. To je bila prva izvidnica. Potem so tanki odpeljali navzgor proti naseljem Tevče, Uštini, Štrancari, Marci. In so prišli na razpotje za Tevče in Štrancarje. Od tam so se ustavili. Celo območje je bilo v tem dimu od plinskih, od izpušnih cevi. In so poslali najprej eno izvidnico proti Uštino. Izvidnica je prišla praktično od enega lijaka. Se tanki bi šli morda skozi, sam naprej ne bi mogli. In prišla izvidnica nazaj. Drugo izvidnico so poslali proti Štrancarjem, so šli notro vas, zopet videli lijak, kjer ne bi šlo skozi. In se je začela potem vsa tista kolona v serpentinah, to niso ovinkine, to so serpentine prave, obračati in nazaj proti mostu čez Vipavo. Ko se to vse skupaj obrnilo, so prišli zopet do mostu. In tam je bilo veliko domačino pa od drugot ljudi. In tudi tam so ustrelili par rafalov nad ljudmi in ljudje so se omaknili. In potem so šoferjem, ki so bili tam, rekli tako. Če ne umaknete vozil, ki nam delijo prepreko, jih bomo razstrelili na brutar karče. In šoferi so vendarle popustili in umaknili tisto glavno prepreko cisterno na mostu čez Vipavo, no, in kolona je šla preko Vipave in ne v Ajdovščino, ampak zavila levo, mimo naselja Ustje, in tam so jih ponovno ustavili domačini. Mi domačinom v nekaterih primerih smo naročili, naj se postavijo, naj ovirajo, vendar nismo hoteli niti nositi odgovornost, ker ti ne veš, kje je potem meja, ko samo pasivno in tudi aktivno nasprotuješ, ti se lahko postaviš pred tank. Sam ne veš, kdaj je trenutek, ko moraš iti od tam. Zato mi prebivalstvu nismo dosti ukazovali in naročali, kaj ne delajo, in tam na Ustjah se zopet so se ustavili, so šli preko mimo enega mostu, so spet domačini ustavili in jih zmerjali, da rečem malce bolj mil izraz, z kar dobro žaljivimi izrazi, in ker je kolono vodil nekdo, ki so ga poznali, predvsem so pa poznali njegovo ženo, je bilo očitko še toliko bolj in še toliko več. Tako da so potem vojaki poskakali ven in prebivalce potisnili čez most. No in potem je ta kolona šla naprej in zopet v Velikih Žabljah so zopet protestirali krajani in zopet zaustavljali kolono. In so tudi zaustavili ten čas. Pa so jih zopet potisnili preko mostu, tam prišlo pa tako delč, da so jih grozili čelo. Veste, kaj je fovč? To je tako zakrivljeno rezilo, ki ga kmetje uporabljajo za obrezovanje korenin, trt in tako naprej. No in tisto je kar dobro tako. In celo tako so tako je prišlo delč, da so se tam skoraj, bom rekel, sporekli, že tako je tako, vendar ni prišlo do kaj drugega. In potem so šli tanki naprej. In so prišli do Batuje. Batuje so pa naselje že v spodnji Vipavski dolini, tik pred Dornbergom, in ko so mi sporočili, tanki so sedaj pod Batujami, je bilo zopet jasno, da imajo 20 minut za priti do meje. Ker samo malce bi šli na sever, proti Črničam, tam smo že prej naredili čez zadrževalni Voršek most, šli bi gor, čeprav smo mi imeli že formirane enote TO. Znalo ga mi, to moramo poudariti. Ampak, če bi šli oni gor, bi lahko nekaj malega jih zaustavili, ampak dosti nekaj, to razmeroma kratek in direktno bi šli manj vrhod. Ne, na mesto po tisti za nas logični poti so šli skozi naselje Zalošče in Dornberg. No, v trenutku, ko smo bili so pod Batujami, je pa ena enota teritorijalne obrambe dobila nalogo,
da kolono počaka ob izhodu iz naselja Dornberg in da kolono s protioklepnimi sredstvi zaustavi. Kolona je nadaljevala pot in zanimivo je, da je šla skozi eno dolinico, preko se pride v naselje Zalošče in ta dolinca se kliče Paradiž. In mi smo se tu smejali, ko smo rekli, zdaj so v Paradižu, na vrh jih čaka pa paku. In res, ko so prvi tanki predopotali v Zalošče, je na tretji tank eno domačino vrhu molotovko, ki je bila narejena po vseh predpisih. Mi njegovega imena, ker ne želi, ne navajamo. In flaša se je razbila in je tank zagorel. Čeprav so podegli bo sam eden, so to hitro pogasili, ampak so zaustavili. Potem so jih že v Zalošča zaustavili zabojniki za smeti, to so te priročna sredstva, ma vendarle zaustavili. Ta čas se je ta enota teritorijalne obrambe na izhodu iz Dornberga pripravljala. No, pred Dornbergom je mošč z Vipavo. Tam so počakali en tank, ki se je prej malce pokvaril, in počakali so tudi tisti tank, ki je zagorel. Ob tem pa treba povedati, da so naši miličniki želeli zaustaviti stromboloni, ki smo jih imeli, tanke na pobočju med Paradižem in naseljem, Zaloščami, vendar je bilo še vprašanje, ali uporabljati orožje, kako uporabljati orožje. Ker se tisto navodilo, ki smo ga mi dobili, je bilo res dovoljenje za uporabljati orožje, ampak zadnji stavk se pa glasi. Orožje se uporablja v skladu z zakonom o notranjih zadevah. Se pravi, tisto dovoljenje za uporabo orožja je bilo za nas neuporabno. Ker da moramo orožje uporabljati v skladu zakon o notranjih zadevah, smo vedeli že 20 let prej, ne? Ob dveh, treh popoldan in že bilo več ali manj jasno, se lahko uporablja orožje, zato je dobila ta enota teritorijalne obrambe, ukaz za zakonjeno močjo, ustavi tanke. No, ko so tanki pripeljali v Dornberg, so jih spet ustavili krajani. Zdaj se tu bo treba povedati nekaj. To, kar so naredili ljudje, prebivalci, z rahlim usmerjenjem milice, največkrat pa sami od sebe, je bilo fascinantno. Ne morem uporabiti drugega izraza. In pomembno je bilo zaradi nečesa. Tiskati je bilo še vprašanje, kako se bo ta zadeva končala pri mednarodni skupnosti. Ali mi spoštujemo zakone in predpise, ali jih ne. In še nekaj, kar je bilo bolj pomembnega, ali so proti zvezi, ki je pomenila Zvezno Jugoslavijo, samo vodilni v Sloveniji, ali še kdo drugi. JLA tisti kratno, so pa posod ljudje pričakali s kamni, z barikadami in še celo z molotovko. Se pravi. Tu smo imeli pa mi tu mrgolelo novinarjev. Vse se, mi smo imeli tudi na meji svoje ljudi in vse, kar je bilo novinarjev, vse smo spustili noter. In so novinari, predvsem tu so bili aktivni, so bili najbolj avstrijski, pa italijani, smo imeli tudi z Amerike novine, z Anglije, posud, povedali za nje in oni so poročali domov, narod se je uprl. Veste, kaj je to pomenilo za naše politike kasneje? Ko so rekli, vidite, se nismo samo mi proti Jugoslaviji, narod se je uprl. Narod je zaustavil tanke. Narod je zaustavil tanke. Zato še enkrat pravim, vsa čast, vsa pohvala, vse priznanje prebivalstvo te doline. No, ko so prišli v Dornberg, so spet domačini ustavili. In tam so vrli dimno bombo, dimno kutijo, ko rečejo, so si dali vas maske, no še tista dimna kutija predvela en v glavo in smo rekli, da tu je bil pa prvi ranjenc pri nas. Res so mogli glavo šivati. Kasneje. No in so jih trikrat ustavili v Dornbergu, domačini. Pri stopu z Dornberga, pa celo dva malce belgorka, spet z molotovmi. In ena zletela čist, in dve drugi so zopet užgali en tank. Tako da se je kolona kar zaustavljala, in namesto, da bi bili 27, že ob 12. na meji, so bili v 12. še v Dolenjah, in so bili v 3-4 popodne še zmeri v Dornbergu. No potem pa je vseeno kolona premagala te ovire v Dornbergu in tudi ljudi, samo potem kaj je nastalo. Enota teritorijalne obrambe je bila v zasedi ob koncu Dornberga,
pri prehodu čez most z Vipavo. Tanki so ropotali in ljudje so jih spremljali. In je bilo na mostu veliko ljudi, okrog tankov veliko ljudi. Zdaj pa udariti z armbrustom v ljudi. In teritorijalci niso streljali. Mi smo potem, najprej smo se jezili, zakaj niste ustavili, in je rekel komandir, poslušaj, rekel ljudje. Pa kjer me streljalo svoje ljudi, veste, koliko je bilo tam prebivalcev? In mi smo potem dobili posnetke, in v teh posnetkih se jasno vidi, kaj je bilo na mostu. Na mostu bila tudi barikada, no in potem so zrili en del barikade po brežini na obe stranih Vipave, en majhen bel kamion je pa nakladač primil, ga je enostavno obrv Vipavo. In so ropotali naprej. Naprej je bilo pa odprto polje. In praktično se jih ni dalo več zaustaviti, razen ponovno ljudje. No, potem je pa ta kolona, 14 tankov, 4 kampanjole, 12-13 kamionov, je kolona nadaljevala proti mejnim prehodom in prišla v Volčjo Drago. Tam se je pa kolona razdelila. En del kolone je šel na desno proti Šempasu, mimo vojašnice Najševici, na Rožno dolino, drugi del je zavil v sredini, bomo rekli, Volčja Draga, na levo in proti mejnemu prehodu Vrtojba. Tudi tam so ljudje zaustavili, že v Volčja Dragi, zopet za nepol ure. Tudi tam niso vedeli kaj naprej, ljudje so tudi malce, ja, kar pete naprej, dole pa most, pa tisti most pa tank ne more. Tako da so bili prebivalci skozi akne, no potem so prišli do tega posebnega primera Križ Cijana. Recimo Cijanov križ, to je križišče malce od, bomo rekli, Bukovce naprej, Šodrenč naprej, ko se cepi cesta za Miren in Kras in na desno na Volčjo Drago in mejni prehod Vrtojba. Tam so se dobili neorganizirano, kakšnih 10-15 ljudi so postavili kar svoje osebno vozilo čez cesto in ustavili kolono. Ustavili kolono. Kolona se ustavila in potem so prišli oficiri, zopet grozili, no in potem so streljali v tla. Sam to je bil asfalt. Trda podlaga in so se krogle odbijale od tam in so ranile 5 ljudi. Ranile predvsem po nogah, eni bokar, dva sta bila kar močno ranjena, kar mu je odprlo nogo na vrhu, je bilo 3 mesece v bolnici in tako naprej. Da tam so pa bili ranjenci med civili. No in potem so tanki prišli z ene strani v Rožno dolino, z druge strani v Vrtojbo. Tu smo bili pa zdaj mi, zdaj pa seveda, to je pa veliko osebnega. Ko so tanki prebili barikado, cestno zaporo na mostu čez Dornberg, smo mi dobili navodilo, lahko rečemo, ker govorimo o vojaški zadevah, ukaz, da se na mejnih prehodih koloni vojakom z orožjem upremo. To je malce težko zdaj govoriti. Mi smo imeli na vsakem mejnem prehodu po 12 do 14 miličnikov in za mejni prehod Vrtojba smo poklicali na pomoč eno enoto teritorijalne obrambe, vendar ko je prišla na mejni prehod, je naš šef za mejne zadeve pridivjal gor, rekel, kaj imate tam, veste, da vojska nas ne na mejni prehod. In smo enoto omaknili, ker mi smo dobili pa posebno informacijo, da se moramo pridržovati zakonom predpisov. Sej se nismo vsega, ampak teh najstarejšega. In zato smo enoto, teo, umaknili z mejnega prehoda Vrtojba in so tam ostali sami miličniki. Zdaj si pa predstavljajte, na mejni prehod Rožna dolina je prišlo 5 tankov, dvižni most, nakladač in 132 vojakov v kamionih. Je prišlo na mejni prehod Rožna dolina in približno toliko tudi na Vrtojbo, s tem, da je šlo na Vrtojbo 7 tankov. In se boš z 12 miličniki, ki so bili oboroženi izključno z ročnim orožjem, uprl tankom in tolikšni sili.
In jo treba sprejeti. Osebno odločitev. Ali sem pred zarožen ali ne. In sva z načelnikom Turkom, načelnikom špektorata, rekli, mi se z orožjem ne bomo uprli, ker sigurno je nekaj. Mi bomo lahko postrelili nekaj vojakov. Ampak samo pritisk na gumb v tanku lahko pobere stavbo mejnega prehoda z vojaki vred. In smo rekli, ne bomo se uprli z orožjem. Debata o tem ali dali ne, je zdaj brezpredmetna, ampak nismo se prli. Če bi se, bi imeli tam zdaj velik spomenik hrabrim branilcem Rožne doline, ki bi bili pa mrtvi. Zato se z orožjem nismo prli, smo jih pa se održavali potem z mojstrstvom komandirjev do 8. 9. ure zvečer, tako da je šele ob dobri 8. 9. uri zvečer so se naši miličniki. Z vsemi sredstvi, z vso dokumentacijo, z vso oborožitvijo, s tem, da so še pokvarili telefone in se ostalo, umaknili z Rožne doline in Vrtojne. Tudi tam so bile grožnje. Do tam je bila avtomatska puška na trebuhu komandirja. In rekel je, jaz imam navodilo, da sicer grem, ampak z vso opremo, z vsem orožjem, vsemi sredstvi, vsemi vozili. In je JLA na to pristala. In so se umaknili, tako da so potem JLA zasedla oba mejna prehoda, tam okrog 8. 9. ure zvečer. Naši so se umaknili in so bili tam. To je zdaj ta pohod tankov po Vipavski dolini, nekaj podobnega je bilo tudi v Tolminu. Miličniki so prišli, najprej z Vrtojbe, so bili bliže, potem so prišli še z Vrtojbe in vam povem, to je zdaj čisto osebno, če bi bili njihovi pogledi puščice, bi se danes mi ne pogovarjali. Toliko so bili razjarjeni, toliko so bili nabrušeni, toliko so bili razočarani, toliko niso pristali na to, da se umaknejo brez boja. In smo jih dopovedali, da bi bilo nesmotrno. Potem so priznali, da je bilo jasno, da je bila ta odločitev edina pravilna, ker kaj pa bi naredili? Nič. Prehod bi bil na tak ali drugačen način v oblasti JLA, ker tistih 12 naših dobro sicer usposobljenih, vendar brez protioklepnih sredstev, bi prehod padel tudi v njihove roke. To je bila taka osebna odločitev, bila pomembna. No, ko so prišli, smo povedali, jutri boste nazaj na svojih delovnih mestih. Zdaj bilo pa treba to obljubo držati. Ne? In tu smo mleli celo noč. Cela podskupina pa veste kako je bila. Smo bili z UNZ iz teritorijalne obrambe, s tem, da bi tudi pripadnik državne varnosti vključen vedno to podskupino. Kako dobiti nazaj mene prehode? Smo rekli najprej Rožno dolino, ker tu je pojem prehodov. Ne? Rožna dolina bo en pojem na tem odseku prehodov in tu so tudi največji bilo izmenjav, največ zgovorov, dogovorov, stikov z Italijani in tako naprej. No in je potem zjutraj še vedno nismo vedeli, kaj bi, vendar smo pol zjutraj sprejeli predlog načelnika štaba teritorijalne obrambe, da napademo v Rožni dolini. Kako napast? 5 tankov, 132 vojakov, ki so bili oboroženi več kot do zob, več kot do zob, kako napast. No in to den doma skrajšam, usprijeti sklep, da gre, ki je ena specialna skupina, teritorijalcev in naša enota, posebna enota milice, vsaka svojo nalogo. Mi smo imeli v Rožni dolini, kakšnih 300-400 metrov stran, eno zelo močno karavlo, mejno stražnico, ki je bila številčna in izjemno močno oborožena. Tako da je potem dobila milica, se pravi naša enota PEM nalogo, da onemogoči prihod mejnim vojakom, graničarjem iz karavle v neposredni bližini mejnega prehoda do mejnega prehoda. Torej, to so dobili nalogo, če bo treba, tudi streljaj. In so zauzeli ustrezne položaje, ta enota teritorijalcev,
se je pa razporedila, to je treba malce skrajšati, zdaj v glavnem so odšli od tu, so razporedili se na ustrezna mesta in seveda je bilo potreba sprejeti dva sklepa. Eden je bil pogojen z dejstvom, da smo imeli že ob eni uri in nekaj oborožen spopad v Črničah, kjer se je enota teritorialcev iz Ajdovščine spopadla z dvema kamionoma, ki sta peljala vojake in drugo opremo iz Ajševice proti Vipavi. In ker niso vojaki upoštevali poziva teritorialcev in celo začeli streljati, je zaropotalo. Je bilo tam 3-4 mrtvi vojaki so bili, od naših teritorialcev nihče, torej tam je bil že en spopad. Še pred spopadom v Rožni dolini se je na podlagi pogajanj tudi okrog 13. 14. ure predala enota, ki je zasedla mejni prehod Robič. Tako da je bil v bistvu Robič prvi osvobojen mednarodni mejni prehod v Sloveniji. To so se umaknili, naši so šli nazaj. In mi imamo pa še vedno vojake tu. No, potem se je, smo pa imeli v Rožni dolini na pobočju nad prehodom, to je ta hribček na severni strani, že od 2 dni prej enoto teritorialne obrambe s 23 ljudmi, ki bi lahko tem 8., 9. teritorialcem pomagala pri napadu. Teritorialci so napadli in sicer prvi strel je padel za Rambrustom in je bil idealen zadetek. Zadel je točno med gosenice tanka in tank se vžgal. In potem so teritorialci tudi napadli z ročnim orožjem. Z ročnim orožjem tako učinkovito, da z druge strani praktično ni bilo odgovora. Strani JA. Seveda tam so bili tudi 3-4 mrtvi. Vendar je en tank je začel streljati s topom na tank, z mitraljezom na tanku. Obračal je kupolo in streljal z mitraljezom. Tudi v smer, odkoder so streljali teritorialci. No, potem je tam en civil tudi prevzel pobudo, ne? In s pomočjo enega od vodnikov, ki so vodnikov JNA, ki se mu je takoj pridružil, sta utišala tisti tank. Pri čemer je pomagal tudi eden od oficirjev, tako da je bila Rožna dolina potem naša. Rožna dolina je bila naša in že tisti večer potem so naši začeli tam delati. Potem seveda se je vžgal še drugi tank, tam so bili tudi mrtvi, tam se je izjemno hitro, učinkovito vključila reševalna služba, v bolnišnice so bili že prej pripravljeni. Mi ne moremo zdaj ostati vsega, kaj vse so bile priprave. Bolnica dobila nalogo, tam bo pokalo, vi se pripravite. So imeli 5 kirurških ekip napravljenih, vseh tistih 5 kirurških ekip je delalo, ker tam je bilo njih 17 ranjenih, toliko je bilo mrtvih. Nekateri ranjenci so bili zelo hudi ranjenci in je tam bolnica odigrala izjemno vlogo.